Občina Polzela vsako leto pripravi osrednjo občinsko proslavo ob dnevu državnosti. Letošnjo so pripravili na predvečer praznika, in sicer na gradu Komenta na Polzeli. Uvodoma izbrane pozdravil župan Jože Kužnik, ki je v svojem nagovoru poudaril, da bomo lažje premagovali prepreke, s katerimi se srečuje naša država, če bomo stopili skupaj, kot smo to storili že pred 24 leti. Proslave so se udeležili številni gosti in praporščaki veteranskih zvez in društev. Slavnostna govornica je bila Ljudmila Novak, predsednica Nove Slovenije. Svojo politično pot je začela leta 2000 z vstopom v stranko Nova Slovenija, krščanska ljudska stranka. Konec leta 2011 pa je bila izvoljena za podpredsednico državnega zbora. V svojem nagovoru je opisala zgodovinsko pot Slovenije in spomnila na lepote naše domovine, ki nam morajo biti v ponos. Povedala je, da moramo biti hvaležni vsem, ki so zaslužni za to, da smo se ločili od bivše skupne države in uresničili stoletni sen po samostojnosti. Nekateri se celo z nostalgijo spominjajo bivše države in pozabljajo, kakšno je bilo takrat v resnici življenje. Hodili smo po nakupe čez mejo in naš življenjski standard, roko na srce, je bil precej slabši, kot je sedaj. Sedanja mladina pa sploh ne ve, kako je bilo takrat. Prepričana sem, da pa tukaj med nami ni človeka, ali pa morda so le redki, ki se ne bi veselili slovenske države in naše samostojnosti. Bogat priložnostni program so pripravili pevke in pevci Mešanega pevskega zbora Oljka ter orkester Cecilija kulturno-glasbenega društva. Kot gosta pa sta nastopila Majda in Marjan Petan.